takale nedelja je res prijetna, ko se bo odigrala še tekma proti Ukrajini in že vemo, da smo v Sočiju, drugi naj razmišljajo o vsem drugem. Gospod predsednik Matjaž, kaj bi rekli ob tem, ko ste prevzemali vse skupaj v zvezi in takrat, ko ste se odločili za drzno potezo, zamenjali selektorja, nastavili nekako svojo mandatarsko ekipo? Ja, to je bila res ključna poteza. Na predlog Dejana Kontrica se je pač dogodila ta zamenjava. Nekako me je prepričal to, da more slovensko kvalitetni hokej spremljati nekdo, ki ga zelo dobro pozna, ki pozna vse te fantje in ki ima drzne, skoraj neverjetne cilje. In ko sva se z Matjažem takrat dobila 2010 v Kranjski Gori, se spomnim, je on tako rekel, da je njegov cilj uvrstitev na olimpijado in da bo temu priredil vse svoja dejanja, v bistvu vse svoj trud. To se je res danes zgodilo. Dejansko sem prvič začel o tem verjeti pa razmišljati, ko sva se lansko leto, konec leta z Dejanom začela pogovarjati o tem projektu in je kot poznavalec hokeja rekel, da nam pa tokrat letos resnično lahko to uspe. In evo, tukaj danes, sončna nedelja, res še sonce nas je prišlo pozdraviti zmagovalce. Bili ste med redkimi navijači tu, ampak slišala se vas je na obeh tekmah, na Belorusiji in tudi na Danski, ko je Danska Hamletova dežela utihnila. Ja, na Belorusiji ni bilo toliko problema, ker je bilo tudi nekaj malega beloruskih navijačev, tako da se nas je kar slišalo. Težje je bilo na Danskem, ampak nekako smo jih utišali, oziroma igralci so jih utišali z dobrimi potezami oziroma z dobrim rezultatom. In najbolj vesel sem bil to, da res, da smo se samo trije drli, da so nas igralci slišali in kot so dejali, da jih je to še dodatno spodbudilo v tej borbi. Seveda tudi ob takem uspehu sledijo vprašanja, ki so morda nekoliko manj prijetna kot pa sam uspeh hokejistov. Hokejska zveza s kako močnimi pljuči v tem trenutku diha, športno z izjemno močnimi, kako je po denarni plati? No, leta 2010, ko sem prejel zvezo, smo tudi naredili načrt finančne sanacije. Morate vedeti, da je bilo več kot za enletni budžet minusa v tej zvezi. Smo zelo na dobri poti, več kot polovico je nekako že tako rečem poplačanega. Stane nam še dobre $500,000, ki ga bomo pokrili v naslednjih 2 letih. Kar se tiče finančnega poslovanja, me ne skrbi. Naslednji cilj, ki pa imamo, seveda pa spodbuda klubskega hokeja. Tukaj moramo narediti korak naprej in moramo nekako ojačati to slovensko ligo. Dejstvo je, da je edina rešitev za slovenski hokej, da gremo bolj na amaterske nivoje, da se zavedamo v bistvu in moči slovenskega gospodarstva. Smo res športna nacija in ne moramo vseh športov podpirati v res tistem največjem obsegu. Tako da se moramo tudi športniki prilagajati temu. Mislim, da obstaja kar interes. Vidimo, da je letos tako Slavija Triglav nastopajo v tej internacionalni ligi z enim takim manjšim budžetom, da se to da. Mislim, da bomo podobno zgodbo probali drugo leto narediti še z ostalimi klubi. Če pogledamo naprej, dobro je tudi sodelovanje z Olimpijskim komitejem Slovenije. Čez 3 mesece bo potrebno tudi na svetovno prvenstvo, tudi tu bo potrebno kar nekaj zalogaja. Konec koncev pa tudi poteza Olimpijskega komiteja s temi $100,000 zelo, zelo dobrodošla. Ja, žal se vse suče okoli denarja, ampak nekako finančni plan imamo pokrit za letošnje leto. Tako da, kar se tiče nastopa v Stockholmu, je pokrito, potem je pa istočasno potrebno razmišljati že o pripravah na olimpijske igre. Tukaj bomo rabili kar eminentne reprezentance za sparing partnerje, tudi lažje bo zdaj, tudi nas bodo zdaj vabili, ker ekipa je res močna, kvalitetna. In to je pa naslednji zalogaj. Nekako pričakujem, da bo potrebno zbrati kakšne $500,000 več za olimpijski cikel. Ko me je predsednik Olimpijskega komiteja gospod Kocijančič čestital, sva govorila tudi na to temo, tako da nas čaka dober izziv, tako kot fante, uspeh na tem turnirju, tudi nas čaka seveda tako organizacijski kot finančni uspeh za pokrivanje olimpijskega ciklusa prihodnje leto. Še enkrat bo ostala pri denarju. Nagrade z fanti ste dogovorjeni kako in kaj.
največja nagrada, seveda, da kot športnik odpotuješ na največje športno tekmovanje, ampak kako je s nagradami? Bodo izplačane, so dogovori drugačni, seveda ni potrebno o natančnih številkah, ampak kakšen je potek vsega tega strani Zveza igralcev? Ja, tukaj bi mogel bolj kot za uspeh skoraj zato čestitati fantom, to so res skromni fantje. Zavedajo se, da ne igrajo zaradi denarja, da jim je čast igrati za Slovenijo, za slovenski grb, za slovensko zastavo, za vse tistih navijače v Sloveniji in za Slovence. Tako da tukaj ima Dejan glavno besedo, da se dogovarja s kapetanom. Zneski so res simbolično majhni, ravno toliko, da se pokrijejo tisti stroški ali pa tisti manko, ko ga ne igrajo v klubih. Še enkrat poudarjam, tukaj res vsa čast fantom, ne samo zaradi uspeha, ampak predvsem zaradi odnosa, ki ga imajo do reprezentance. Zavedajo, da stanje ni rožnato. Je pa tako, tisto, kar jim obljubimo, to moramo izpolniti. To je bilo osnovno vodilo, ko smo sprejeli ta izziv vodenja Hokejske zveze in to se tudi uresničuje. Mislim, da je ves pogon bolj ključnega pomena, kot pa to, da dobijo kakšne denarne nagrade. Urejeno so v garderobi, res ukvarjajo se izmislijo samo to, kako dobro igrati in kako premagati vsakega nasprotnika. Če pogledamo še tole, konec koncev je pogled potrebno usmeriti naprej in Hokejsko zvezo ste prevzeli, sami ste rekli, v težavah. V tem trenutku pa prej kot ne so stvari na svojih mestih. Ja, to se zrcali seveda predvsem v reprezentančnem delu. Ne govorim zdaj samo o članski reprezentanci, mislim, da je tudi zadovoljstvo med mlajšimi do 20 let, do 18 let. Vzpostavili smo strokovni svet, ki deluje, ki dejansko vodi vso stroko v Hokejski zvezi. Mi, člani upravnega odbora ali pa predsedstva, smo tukaj samo zato, da nekako zbiramo finančna sredstva in da organiziramo Hokejsko zvezo tako, da bodo fantje in pa strokovni štab imeli najboljše pogoje. Uredili smo zdravniško službo, uredili smo maserske zadeve, skratka, tisto, kar igralci potrebujejo, mislim, da je vse urejeno, zato tudi takšni uspehi, kot smo jih bili deležni danes oziroma v tem tednu na Danskem. Mesto hokeja v slovenskem športu pa tako ali tako ni bilo nikdar vprašljivo in tudi na brniškem letališču naj bi bilo proti večeru precej pestro. Ja, mislim, da je kar hokej nekako nacionalni šport Slovencov. Še v času bivše Jugoslavije smo se nekako bolj poistovetili s tem športom, bolj s katerim koli drugim. Konec koncev je bila večina reprezentantov prihaja iz Slovenije. In danes res pričakujemo eno precejšnje slavje na Brniku. Mislim, da so to fantje zaslužili, ne bo jih vseh 5 že odhaja v te severne kraje, ker jim je bližje, da iz Vojensa nadaljujejo pot v matične klube. Ostali pa bodo nekako sprejeli dobrodošlico najbolj navdušenih privržencev slovenskega hokeja. Vsakeč imam tudi tole smolo, da vas moram vprašati, morda neprijetno vprašanje. Vedno ste bili pripravljeni in odprti za novinarska vprašanja. Ste na čelu naše največje finančne organizacije. V četrtek je skupščina v Zavarovalnici Triglav. Kakšen minus se lahko zgodi, če od četrtka naprej gospod Matjaž Rakovec ne bo več vodil Triglav? No, vete, jaz dejansko uživam tako v hokeju kot pri vodenju Zavarovalnice Triglav. Mislim, da smo v zadnjih 3 letih, tudi Zavarovalnico Triglav sem nekako prevzel konec 2009, dosegali izjemne uspehe, nimamo zato največje bonitetne ocene v Sloveniji za finančne ustanove. Imamo res krasne rezultate, žal o rezultatih iz lanskega leta ne morem govoriti, je pa dejstvo, da se načrti uresničujejo tudi za letošnje leto, tako da me ne skrbi ne za Zavarovalnico Triglav, ne za mene osebno. V življenju sem vedno našel nove izzive in jih tudi v tem primeru lahko ne računam, pa da se bo kaj takega pomembnega zgodilo in računam, da bom še naprej lahko uspešno vodil to našo največjo zavarovalno skupino. In s tem seveda tudi uspešno Hokejsko zvezo naprej. Tudi tako. Hvala lepa, gospod predsednik. Hvala tudi vam, srečno.